bom predolgi. Najprej prosim magistra Tanjo Strniša, državno sekretarko na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da odgovori na nekaj vprašanj. Vas bom kar zbombardirala takoj na začetku, da ne skačem vam potem v besedo. Ali lahko izzive sodobnega sveta najdemo na način, da osvetlimo pomen avtohtonih semen, sonaravno pridelane hrane, čebel? Ali je samo oskrba nuja ali zgolj tržna priložnost? In lahko aktivni pristop posameznika, povezovanje stroke, politike in gospodarstva ustvari blagostanje v sodobni družbi? Kakšni ukrepi mislite, da lahko pripomorejo k temu? Kako najti rešitve? Lep pozdrav vsem skupaj. Zdaj se slišimo? Lep pozdrav vsem skupaj. Jaz sem dobila taka fajn vprašanja, da lahko kar eno uro uporabim. Ne vem, iz katega konca naj začne, mogoče iz tega, ali samo skrba, ne vem, kako je bilo modno, nuha ali nuja. Jaz bom zdaj govorila, ker to ste skupine ljudi, ki imate svoje prepričanje. To sem se prepričala, ker sem že tretji, četrtič tukaj. Zdaj vam bom povedala jaz nekaj svojih prepričanj. Prvo moje prepričanje je, da je samo skrba nuja. Tukaj ne mislim, jaz mislim, da je bila ta pot, ki je šla nekaj časa v to smer. Ja, pridelava hrane se globalizira, vsi tokovi se globalizirajo, vsi blagovni tokovi so globalni, tudi hrana. Na enem manjšem delu je že mogoče, ampak pot, če bi šli v to smer, je zgrešena. Jaz sem pač prepričana, da brez tega, da se že osnovna matematika, osnovna računica potreb po hrani, pa da ne ponavljam številke, ki so ga že stokrat povedane, pove, da mora vsaka skupnost, vsaka sredina narediti maksimalno za globalno skrbo. In sredine, ki nimajo regije, države, ki nimajo lastne samo skrbe, so ranljive. Prehranska varnost je temeljna varnost, temeljni pogoj za vse drugo varnost in seveda v vsaj večjem deležu samo skrbni moramo biti. To, kar imamo na vrtu, je bolj veselje in je pač na tem ne morate narediti nacionalna varnost. Se pravi, boje moramo biti. Moramo biti kmete in pridelavo in za dušo je to zelo dobra rekreacija in jaz mislim, da je to vrednost teh drobnih pridelav, teh pobud je predvsem v tem, da misli, da tukaj lahko vsem vam čestitam, ker ste zelo prispeli k temu, da se je odnos do hrane, ko sem spremenil. Da, to zavedanje, kaj jemo, odkot jemo, je v zadnjih letih dobilo čist neke nove dimenzije, ko spet hrane ne vedemo več po embalaži in po osebini. In potem, kakšne stroške smo naredili okolju s tem, ko smo to predelali. Tako da moje prepričanje je, da absolutno mora biti pridelava hrane, ker sem najbolj pomembna dejavnost v končni fazi, katere koli družbe in način, kako je pridelana. In tudi to je prvo. In če govorimo o nekaj trajnostni družbi, ki najprej živi še naslednja generacija in planet, potem je jasno, da je treba iskati take tehnologije. Kaj je nevarnost pri hrani? Nevarnost pri hrani je, da pri osnovni pridelavi danes znanost, tehnologije zmorejo rešiti vse. Vse probleme. Vprašanje je za kakšno ceno in kaj s temi tehnologijami in pristopi povzročimo v okolju in kje se konča, bi rekla, pri znanosti rešitev, ki gre v pravo smer trajnostnega razvoja, kje pa se trajnostni razvoj začne. In te primere imamo, pa bom zdaj samo razopitati.